malo začneš drugače pogledati stvari. No. Dejal si Ljubljančan Mariboru, ne? Kaj Ja. pa, ko si se vračal na Fužine, ko si igral za Maribor, je bilo kaj provokacij? Pa ni bilo, da enkrat so mi uno popisali blok. Nekaj takrat, ko sem rekel, ne vem, kaj je bilo za navijače, da ne hodijo na tekme, ne vem zakaj, ker so sam prvi. Mislim, žalostno je tako pravim, da bi napolnili cele Stožice. Kaj ne bi naredili, jaz bi to rad, majster, pa imaš derbije, pa da grmi, pizda, in v Stožicah, in v Ljudskem vrtu. Veš, tako, lahko bi več polka prihajal. Takrat ne vem, kaj pa neka izjava, takrat sem imel popisan, na ono fatr. Majku ima, veš, Kaj si ti pa napisal? ne vem, derba, pička prodana, neki, a veš, kao, neki bilo Ljubljančan, pička, ne vem, kaj je bilo. Ampak ti pa nisi nikoli za Olimpijo igral, ne? Nikoli. Jaz ne vem, to je vse s časih se bavim, jaz sem edini pomanč, če je furs Fužin, ki ni na Slovanu tudi igral. A veš, ponavadi je ona ja, šola ne, Slovana, vale, majster, vale. Kvane, biciklo, vale. Peš, Ja, Slovan, jaz sem bil, ne vem, kaj je bilo fotro takrat, Ježica. Majstor, ješ se 20 minut, opa une, vozio sam te cere svaki dan, a veš, pizda majstor, pa se ti nisam rekao, pel me na ježco, jebate. Točno zaradi tega te ja, pela, da ima to kontrolo. Dobar, a veš, je pa tako res, kaj pol, kaj si malo starejši, kaj pogledaš, pizda, svoje ne take stvari, res, mogoče, da ni, niti on bil to uporan z mano, ne vem, vidi, a veš, to je ona tipična, pa da rečem, če furska našo, do vseh staršev, samo da nije ispred bloka. Dej, da je v sportu. A na Fužine si itak vedno v sportu nike, ampak ko, vse pol ti tako pride malo naviko in tako je, in pol res, eto, ti pravim, Ježca, Interblok, ne vem, eto, pol se ti je zgodil Krka, Maribor. Aj, s kom si pa kaj pol od nogometašov, ki so zdaj tudi, ne vem, kaj igrajo v prvi ligi ali pa so šli v tujino, igral na fužinskih igriščih fuzbal, stari, a si bil? O, ja, ja. Poveš, da so Fužine znane, ja, veš, koliko jih imamo, Branko Ilić, ja, ja, Zlajo, okay, Ljubljankić, ja, ja. Ne, Džengis, Čevuševića, ga poznaš. To od fuzbalerja, Čordić, Zlatko. Ja. On je vse. On je, a z njem ne moraš igrati fuzbal. On je tudi, on je tudi, jaz ga volim, ampak to je. On je tudi imel takrat objavo, ko je igral s tvojim dresom, ne, pa se spravi na njega. Ne? Tako je, rekel že pršo, on prav zdaj bom objavil, jaz sem še takoj vedel. Da. A ja, čakaj, z njegovim dresom. Z njegovim dresom. Ja, z njegovim dresom. A ono meni je kralj, boli ga ovo, veš kaj mislim za vse. Pa ne ono da bi samo s kom kregu. On politično, tako fino, lepo za vsakim, veš da sem mu dao, sem rekao, majstor, jaz bi že znorom. A ne, nekaj, lepo, veš, ne, za vsakim sem mu dao, sem rekao. Tako ti rekao, sem pa slišao da je teško igrati fuzbal z njim, ne? Ja, no, tak je, on, ne, to je foul out, ja sam rekao, kr žogo sabo. Kva je majstor, pršao sam se malo zlaufa, ne da uživamo, pi. Pa njegova žoga? A zdaj ne vemo. To zdaj ne vemo. Ja, bilo je zanimivih, no, došao je dobar, Rašo Nesterović glih nije igrao še fuzbala, je pa basket, ampak je, je. Ampak igra fuzbal tudi? Ja, ja. Rekreacija.